Slišite? Indijanci nekoga kličejo. Kdo neki je ta Mekate Wigwanaye? In kaj pravzaprav sploh pomeni Mekate Wigwanaye? Vas zanima? Pred več kot 200 leti je v naši lepi deželi na sončnem Dolenjskem ljud sveta zagledal eden največjih mož v slovenski zgodovini, Friderik Irenej Baraga. Rodil se je 28. junija 1797 v graščini Mala vas pri Dobrniču. Postal je velik misionar med severnoameriškimi indijanci s plemena Otavanov in Očipvejcev. Ti indijanci so Friderika Baraga zaradi črne duhovniške obleke klicali Mekate Wigwanaye, kar bi po naše rekli črna suknja. Vroč poletni dan se je že počasi nagibal proti večeru, a na graščini Mala vas je bilo še vse zelo živo, saj so vsi pričakovali rojstvo gospodarjevega otroka. Sam gospodar Janez Baraga je bil ves vznemirjen, zelo ga je skrbelo za njegovo ženo Katarino, pa tudi za zdravje njunega otroka. Neža! Kam je spet šla ta služkinja? Neža! Kaj še niste poslali po babco? Sem že, gospod Baraga, sem že. Hlapec Gregor je z vozem odšel ponjo v Dobrnič, še malo in bosta tu. Tako me skrbi za Katarino. Tako zelo bleda je. Bojim se, da bi ne zmogla poroda. O, gospod, kaj ne bo zmogla? Res je malo bleda, vendar se mi zdi še kako pri močeh. Tisto, kar jemle moči, je skrb za otroka. To tudi mene skrbi. Res, da se je najna hčerka Amalija rodila brez težav in da je zdaj prav zdrav otrok, vendar raje ne pomislim, kaj je bilo pred tem. Gospod Baraga, kaj boste tako govorili? Boste še nesrečo priklicali nad hišo? Rajši priporočite otroka in gospo Katarino varstvo svetega škofa Ireneja, čigar god obhajamo danes. Pa gospo pojdite malo potolažit. Dobro, dobro. Ti je težko, Katarina. Malo, a ne bo hudega. Janez, tako zelo si želim, da bi se najin otrok rodil zdrav. Veš, še prav posebej pa prosim Boga, da se nama bo rodil fantek, ki bo za teboj postal gospodar naše graščine Mala vas. Ko bi vsaj vsemogočni uslišal tvojo prošnjo. Vendar je najpomembnejše to, da bo otrok zdrav. Oprostite, gospod in gospa, hlapec Gregor je pravkar pripeljal babco. Naj le brž pride. Bog daj vsem skupaj. No, moja Katarina, lepo, da si me počakala. Janez, a ti boš pa kar zraven svetil, ali kaj? To so pa zdaj ženske reči. Pojdi no zdaj, te bomo že poklicali, ko bo čas. Pa otroka in Katarino priporoči nebeškemu očetu. Ti, Neža, pa zakuri in mi pripravi toplo vodo. Neža, le brž zakuri. Saj bi ti pomagal, pa me preveč razjedajo skrbi. Bom stopil ven in malo pomolil. Je že prav. Le pojdite, pa bom poklicala, ko bo čas. Hvala, Neža. Gospodar Janez Baraga je sedel na klop pod mogočno lipo in potegnil iz žepa rožni venec. Molitev ga je pomirila in kmalu ga je premagal spanec. Čez nekaj časa pa ga je prebudil otroški jok. Gospod Baraga, gospod Baraga, pridite v hišo, pridite pogledat svojega fantiča. Ja, Janez, saj hodiš, kakor da je prišla cela vojska. Le mirno, da ne boš prestrašil svojega sinka. Poglej ga, tvoj naslednik. No, kaj se zdaj obotavljaš? Vzemi ga vendar v naročje. Janez, daj presedi k meni. Katarina, kaj ni lep otroček? Bogu hvala zanj in zate, da si vse to prestala. Res, Bogu hvala za vse. In kako bo najnemu fantu ime? Danes zgodujem učenec Irenej, škof iz Liona. Kaj ne bi bilo lepo, ko bi najin sin imel tako velikega patrona? Pa tudi ime samo je lepo. Irenej pomeni Mirko.
in česa ne potrebujemo bolj kot miru. Prav, Irenej naj bo, oziroma Friderik, kot je to pri nas bolj v navadi. Kakor praviš, dragi moj Janez. Naj bo najin sin torej Friderik Irenej Baraga, bodoči gospodar na naši posesti. Kmalu po Friderikovem rojstvu je njegov oče Janez kupil grad v Trebnjem. Zato se je družina iz male vasi preselila v Trebanjski grad. Tam je mali Friderik preživel svoja najnežnejša leta v družbi obeh sestric, predvsem pa ob ljubeči vzgoji svoje mame Katarine. Oče Janez je bil res ponosen na svojo družino. Katarina, tako sem vesel. Naša Amalija postaja že prava deklica in prav lepo skrbi za najmlajšo Antonijo. Da o Frideriku sploh ne govorim. Po našem gradu koraka, kot bi bil že pravi gospodar. Koraka že koraka. Vprašanje pa je, če bo res kdaj gospodar. Kako to misliš? Nikoli ne veš, kakšne načrte ima Bog s Friderikom. Sej veš, kako piše v Svetem pismu. Vaši otroci niso vaši otroci, last Boga najvišjega so. Poleg tega pa je tudi vprašanje, če bo sploh lahko zagospodaril na Trebanjskem gradu. Toliko je še dolgov, ki jih morava odplačati. Mar ne bi bilo lepše, ko bi ostali v graščini mala vas, ne pa, da smo se preselili sem v Trebnje in si z nakupom gradu nakupali samo dolgove. Katarina, poslušaj, jaz sem vse prav dobro preračunal. Z odplačilom dolgov se tako ne mudi. Poleg tega ima naš grad v Trebnem veliko posesti, pa tudi pošta je pod njegovo upravo. Tako da bomo s tem zaslužkom odplačali vse dolgove. Saj sama dobro veš, da ni malovaška graščina nič proti Trebanjskemu gradu. Saj vidiš, kako je velik in koliko zemlje ima, pa vinogradov, pa še mlin na temenici. Saj imaš prav. Z Božjo pomočjo in s pridnjem delom nam bo uspelo. Da bi nam le Bog naklonil trdno zdravje. Pa pustiva primero te skrbi. Tako je. Pojdi raje z otroki na sprehod in bo dobro delo. Pa še pri mlinu se ustavite. Saj veš, kako je Friderik navdušen nad velikim mlinskim kolesom. Otroci, pridite, gremo na sprehod. Amalija, pripelji še našo malo Antonijo. Ja, mamica. Friderik, po sprehodu mi boš pa spet pomagal pripravljati darove, da jih bova razdalila ubogim. Kaj ne da? Prav rad, mamica. Bomo bolni Marjeti spet nesli vročo juho. Tako rada jo ima. Seveda. In ko bomo pri njej, bosta vedva za Malijo še malo pomagala pospraviti po sobi. Bolna Marjeta ne more več sama pospravljati. Jaz bom na sprehodu nabrala šope krožic. Z njimi bomo razveselili Marjeto. Friderik, saj mi boš pomagal, a ne? Da bi nabiral rožice, to ni za fante. Prav, bom pa sama. Jaz bom rajši nabiral gube. Jih bomo lahko skuhali v juhi za Marjeto. Hlapec Gregor mi je pokazal, katere gube se sme nabirati in katere so strupene. Pojdimo, otroci. Le pojdite, otroci, le pojdite. Z Bogom! Z Bogom! Vsak šolar se veseli počitnic in tudi Friderik se jih je. Se jih je preživljal pri stricu Ignaciju na gradu Belnek v družbi obeh sestric ter bratrancev in sestričen. Poletni dnevi so bili polni otroške razigranosti in veselja. Včasih pa se je zgodilo, da so ušpičili tudi kako hudomušno. Nekega dne sta se Friderik in njegova sestrična Tončka domislila nečesa prav zanimivega. Tončka, Tončka, pridi, slezajva na tole češpjo. Zelo visoka je. Jaz te porinam do prvih vej, potem ti me bo težko. Le poglej, kako so veje goste. Saj grem, ja, samo dobro me drži. No, pridi še ti gor. Malo prostora mi daj, tako. Strah me je. Kaj strah?
tako visoko? Pa se priporoči angelom varuhom. Ne, že vem. Zdaj, ko sva tako visoko, kot je župnik na prižnici, lahko zapojeva tako kot on. Bogu čast in slavo. Veš kaj, zapojeva Gloria in Excelsis Dio. Slava Bogu na višavah. Ne znam cele. Se vse eno, tudi jaz ne znam cele. Narediva tako. Jaz bom zapel Gloria in Excelsis Dio, ti pa zapoj Gloria, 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 tako kot pevci na koru. Prav, začni. Gloria in Excelsis Dio. Ja, kaj pa čakaš? Na koru pevci nikoli ne čakajo. Če pa nisi dvignil rok, kakor to stori gospod župnik, ko zapoje. Kaj hočeš, da padem z drevesa? Saj sem zraven zamižal, tako kot naredi to gospod župnik. No, pa začni še enkrat. Gloria in Excelsis Deo. Gloria, Gloria in Excelsis Deo. Gloria, Gloria in Excelsis Deo. Kaj se pa vidva gresta? Joj, moj oče je prišel. Joj, strici Knaci. Da se mi takoj spravite dol, sicer bo šiba pela. O ti, Friderik, da se mi take lotiš. Pa kaj nimaš nič pameti? Se že hodiš v šolo? Stric Ignaci! Nič, stric Ignaci! Tale je pa huda. Samo še enkrat mi splezeta na drevo, pa bo šiba pela. Zdaj pa se igrajta tako, kot je prav. In upam, da me ne bosta več motila pri delu. No, pa je odšel. Friderik, hitro je bilo konec najne maše, pa še šibo bi skoraj dobila. Ja, Tončka, pravijo, da šiba novo mašo poje. O, saj ti bi lahko postal duhovnik tudi brez tega. Ne, Tončka, ko v Ljubljani dokončam šolo, bom odšel na Dunaj in ne bom študiral bogoslovja. Ampak pravo, da bom znal potem dobro gospodariti na našem trebanskem gradu. Če mi obljubiš, da ne boš nikomur povedala, ti povem eno skrivnost. Obljubim. Ko se vrnem z Dunaja, se bom poročil z dolinarjovo Anico. Tudi ona se že tega veseli. Anico? Hčerko tvojega botra gospoda Jurija Dolinarja, pri katerem živiš v Ljubljani, ko hodiš v šolo? Ja, Tončka, kaj ne bo to lepo? Je že res, kar pravijo. Človek obrača, Bog obrne. Čeprav si je Friderik že zamislil poroko z Anico, dobro izobrazbo in gospodarjenje s trebanskim gradom, pa to ni bilo v božjem načrtu. Bolj ko se je bližal konec študija na Dunaju, bolj je Friderik spoznaval, da ga Bog kliče na povsem drugačno življenjsko pot, kot si jo je sam zamislil in načrtoval. V svojem srcu je spoznal Božji klic, naj postane duhovnik. Dolgo je o tem premišljeval, molil in se pogovarjal s svojim spovednikom patrom Dvoržakom, slednjič pa se je odločil. Ko se je vrnil z Dunaja v Ljubljano, se je odpravil na škofijo, kjer ga je sprejel škof Avguštin Grubar. Takrat so cerkveni gospodje med seboj govorili skoraj da samo latinsko. Tako je mladi študent Baraga s pozdravom Hvaljen Jezus škofa Grubarja nagovoril kar v latinščini. Laudetur Jezus Kristus. Na vekomaj, amen. Prečastiti škof Grubar, hvala, ker ste bili pripravljeni sprejeti me na pogovor. Z veseljem, dragi mladenič, kar na dan z besedo. Nekaj pravzaprav že vem o vas. Povedal mi je vaš botar, profesor Jurij Dolinar, pri katerem ste pred leti stanovali tukaj v Ljubljani. Kaj pa mi boste vi sami povedali o sebi? Premilostni, samo eno.
to, da je vsemogočni Gospod v meni vžgal ogenj svoje ljubezni. In jaz želim tej ljubezni slediti vse življenje. Duhovnik bi torej radi postali. Povejte mi še kaj več o tem. Pravzaprav mi prej povejte še kaj o sebi. Veste, doma sem z Dolenjskega, z gradu v Trebnjem. Moja starša Janeza in Katarino je Gospod že v mojih mladih letih poklical k sebi. Toda zame in obe moji sestri sta poskrbela stric Ignaci, pa tudi družina mojega botra Jurija Dolinarja. Po odlično opravljeni maturi sem z 19 leti odšel na Dunaj, študirat pravo. No, malo sem razmišljal tudi o slikarstvu, saj sem veliko časa potratil za risanje, vendar je slednjič prevladalo pravo. Ko sem v poletnih počitnicah prihajal v Ljubljano k Dolinarjevim, so bili vsi prepričani, da se bom poročil z njihovo hčerko, Anico. No, saj sva si bila všeč in oba sva tudi na tihem že razmišljala o tem, toda Bog je imel z menoj drugačne načrte. Vidite, Božja pota niso človeška pota. No in tako sem na Dunaju kmalu spoznal ljubečega in globoko vernega duhovnika, patra Klemena Dvoržaka. Postal je moj duhovni voditelj in spovednik. Ob njem sem spoznaval globine svojega srca. Bolj ko se je bližal konec študija, bolj je v meni klila želja po Božji službi. Veste, kakšna milost je to? Zavedam se, prečastiti škof Gruber, in vsemogočnemu Bogu sem za to neskončno hvaležen. Veste, dolgo sem premišljeval o vsem tem in molil k Bogu za pravo spoznanje. In spoznal sem Božjo voljo. Naposled sem se odločil, da se bom odpovedal premoženju Trebnjem, poklicu pravnika in seveda tudi družini, ki sva jo z Dolinarjevo Anico nameravala ustvariti. Vem, da me Bog kliče, naj se odpovem vsemu, kar imam, in naj svoje življenje popolnoma posvetim njemu. Dragi moj Friderik, biti duhovnik, dati svoje uboge roke za zibel samemu Bogu in vse zemeljsko dati ljudem, to je tisto, kar vam napolnjuje srce, kaj ne da? Res, gospod škof. V mojem srcu se je vnel ogenj ljubezni do Jezusa. Zato si, premilostni škof Gruber, želim vstopiti v ljubljansko bogoslovje. Z veseljem vas sprejmem v naše bogoslovno semenišče. Samo napišite prošnjo. Premilostni, poklekam pred vas in prosim za blagoslov. Benedicate omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Friderik Baraga je tako vstopil v ljubljansko bogoslovje. 21. septembra 1823 pa ga je škof Avguštin Gruber posvetil duhovnika. Takoj naslednji dan je zgodaj zjutraj v ljubljanski stolnici obhajal tiho novo mašo. Pri njej so bili navzoči sestri Amalija in Antonija, boter Jurij Dolinar in stric Ignacij hčerkama. Prva duhovniška služba je Friderika čakala na Gorenjskem, v Šmartinu pri Kranju, kjer je bil nastavljen za kaplana. Ves se je razdajal ljudem, pa naj bilo to z neutrudnim spovedovanjem ali pa z obiskovanjem bolnikov in onemoglih. Nikoli mu ni bilo odveč, tudi takrat ne, ko ga je ravno sredi dela zmotil Mežnar. Gospod Baraga, hitro, sporočili so, da stari Mihevc umira. Pred smrtjo bi se rad še spovedal in prejel obhajilo. Pripravite se. Naj ga Gospod ohrani pri življenju, da se bo mož lahko spravil z njim. Pojdiva, hitro, v Božjem imenu. Gospod kaplan, zaradi močnega dežja je Sava tako narasla, da z brodom ne moreva na drugo stran k Mihevcu. Do prvega mostu pa je predaleč. Mihevc lahko ta čas že umre. Ja, kaj bova pa zdaj? Se bom že česa domislil, ko bova na bregu. Ko sta prišla na breg deroče Save, se je Mežnar domislil. Poglejte, gospod kaplan, na tem mestu je ponavadi voda do kolen. Danes bo morda do pasu, pa ne verjamem. Ponesem vas preko, da bi še ujela Mihevčevo dušo. O ne, ne boste me nosili. Roko mi podajte in bom bredel z vami. Ne, gospod. Nisem sicer tako močan kot sveti Krištof, ki je čez vodo nesel Jezusa, vendar vas bom vseeno zmogel nesti. Še kaj težjega bi lahko nesel, pa ne bom vas. No, prav,
le da bova čim prej pri starem Mihevcu. Težak sem, kaj ne? Še čutim vas komaj. Vi samo molite, jaz pa bom tipal za trdno stopinjo. Saj Bog ve, da Mihevc čaka. Oh, pasva čez. Bogu hvala. Gospod, do svoje zadnje ure se bom spominjal, kako sem nesel Boga in vas čez naraslo Savo. Nazaj grede se nama ne bo mudilo. Mihevc pa bo le Boga videl. In res, prišla sta še pravi čas. Baraga je umirajočemu še zadnjič podelil svete zakramente in Mihevc je spravljen odšel k Bogu. Šmartinski kaplan Baraga pa se je po daljši poti odpravil nazaj v župnišče. Tik pred vasjo pa je srečal berača. Ja, kaj pa se vam je zgodilo? Gospod kaplan, po nesreči sem se porezal pod plat. Ker sem bos, mi je pesek šel v rano in me zelo peče. Seveda, ker nimate čevljev. Še za jesti pogosto nimam. Kaj šele, da bi si lahko prvoščil čevlje? Draga stvar so čevlji in časi so hudi. Jaz imam dvoje čevlje. V svetem pismu piše, če imaš dvoje, da je eno tistemu, ki nima. Ja, gospod kaplan, ne sezuvajte se vendar. Kaj pa bodo rekli ljudje? Bosi, ne morete skozi vas. Ni važno, kaj bodo rekli ljudje. Pomembno je, kaj pravi Bog. Izvolite čevlje. In naj vam služijo. Bog vam povrni, gospod Baraga. Z Bogom. Baragova neizmerna dobrotljivost do ljudi, osebna skromnost in gorečnost za gospodovo hišo pa je nekatere ljudi vznemirjala in motila. Ko so se škofu pritožili čez kaplana Baraga, ga je ta prestavil v Metliko. Tudi v Metliki je kaplan Baraga z gorečnostjo opravljal svoj duhovniški poklic. Toda njegov predstojnik, dekan Marko Derganc, ni bil nad Baragovo gorečnostjo nič kaj navdušen. Naprej. Gospod župnik Derganc, rad bi se nekaj pogovoril z vami. Kaplan Baraga, drugo leto ste že pri nas v Metliki, pa se še vedno niste navadili, da nisem samo župnik, ampak dekan. Dekan Marko Derganc. Oprostite, gospod dekan. Z mislimi sem bil pri drugi stvari, pa sem se spet zmotil. Vaše misli, te so vedno visoke. Zato pa nikoli ne poslušate in vedno delate po svoje. Ne zamerite mi to, da se vam ne zdi, da malo preveč posplošujete? Tolikokrat sem vam že rekel, a vi ne poslušate in ne poslušate. Če je ukazano, da morajo vsi duhovniki pridigati, učiti in delati, kot to uči janzenistični nauk, boste tudi vi kot duhovnik delali kot vsi ostali. Oprostite, gospod dekan, sam se ne strinjam z janzenizmom. To je preveč hladen nauk, ki ljudi odvrača od Boga. Bog ni strog, krut in hladen, kot to učijo janzenisti. Ne, Bog je usmiljen, Bog je dober. In ker nas tako ljubi, mu je hudo, zelo hudo, če grešimo. Poslušajte, o tem sploh ne bom razpravljal z vami. Dejstvo je, da ste se že prej, ko ste bili kaplan v Šmartinu pri Kranju, tudi obnašali tako svojo glavo in širili te vaše pobožnosti do srca Jezusovega in molitve križevega pota. In oba prav dobro veva, da ste prav zaradi vsega tega bili predstavljeni k nam, v Metliko. Prenapeti ste, Baraga. Preveč se ženete. In če slučajno še niste opazili, to moti tudi ostale naše kaplane. Seveda sem opazil. Veste, če človek vsaj malo čuti, mu že pogledi povedal vse. In vi kljub temu trmasto nadaljujete s svojimi pobožnostmi, kar naprej spovedujete, obiskujete bolnike v vsakršnem vremenu, letate zdaj sem, zdaj tja. Kaj se vendar greste? Vam je všeč, da ljudje rinejo za vami? Saj ste skoraj že celo faro zmešali, da vsi norijo za vami. Gospod dekan, ne iščem lastne časti in hvale. Če bi si želel tega, bi ne postal duhovnik. V Božjo službo sem stopil zato, da bi služil Bogu in ljudem. In to se z Božjim blagoslovom trudim po svojih najboljših močeh. Marsikdo se s tem ne bi čisto strinjal.
A pustiva zdaj to. Želeli ste se o nečem pogovoriti. Na dan z besedo. Pred meseci ste mi podarili knjižico o zgodovini škofije Cincinnati v Združenih državah Amerike. No in ko sem jo bral, me je najbolj presunilo to, da jim manjka duhovnikov in da bi bil morda en sam misionar dovolj, da bi se spreobrnil cel rod dobrih indijancev. Odkar sem prebral knjižico, me ni zapustila misel, da bi odšel med te indijance in jim oznanil Jezusov evangelij. Ste že s kom o tem govorili? Da, pisal sem prečastitemu ljubljanskemu škofu Wolfu in danes sem dobil odgovor. Izdaja mi dovoljenje za odhod v Ameriko. Mladi ste, zagreti. Toda ali sploh veste, v kakšne razmere se podajate, ko odhajate med te divjake? O, vem, da bo naporno, a z Božjo pomočjo bo šlo. Poleg tega, če samo pomislim, kako se trgovci ne izogibajo letnim časom, slabemu vremenu, težavam in nevarnostim, da bi prišli do zaslužka, kaj bi se potem oziral na vse to jaz, ki nimam drugega namena, kakor da bi pridobival neumrljive duše za nebesa. Kakor veste, vedite pa, da v metliškem faružu ne bomo jokali za vami. Prav kmalo je napočil dan Baragovega odhoda iz Metlike. Pred župniščem se je zbralo mnogo ljudi, ki so se želeli posloviti od kaplana Baraga, saj so ga zelo cenili in spoštovali. Gospod kaplan, zakaj nas zapuščate? Tako radi vas imamo. Kličejo me indijanski rodovi v daljni Ameriki. Z vami pa bo ostal gospod dekan Derganc in oba kaplana. Kaj, gospod dekan? Vas bomo pogrešali. Vi ste bili res tako dobri z nami. Ne kriči vendar tako, kaj ne vidiš, da prihaja gospod dekan. Joj, sploh ga nisem opazila. Kaplan Baraga, odhajate, a? Poglejte, koliko ljudi ste zmešali v naši fari in sedaj vsi tiščijo za vami. Saj se je zbralo toliko ljudi kot na semnju. No, jaz sem hotel oditi potihoma, a so se ljudje želeli posloviti in jim nisem mogel odreči. Poslušajte, kdo pa zdaj odplačal dolg, ki je še ostal, ko ste dali prenoviti oltarje? Ja, gospod dekan, vse, kar sem imel, sem že razdal ubogim. Imam samo še to, novo črno suknjo. Vzemite jo, da boste z njo odplačali nekaj dolga. To je vse, kar imam. Gospod dekan, da vas ni sram. Ali bo gospod Baraga s seboj odnesel prenovljeno oltarje? In postaje križevega puta, ki jih je on sam plačal. Kako morete biti taki? Pa saj obugi ga plan ničesar nima in vi bi mu vzeli še to črno suknjo? Saj bomo že poplačali dolgove, ki nam jih je napravil naš kaplan s prenovo oltarjo. Le ne skrbite in malo manj brusite svoje babje jezike, bo več koristi. Baraga, vidite, kaj ste zakuhali. Hvala Bogu, da odhajate. K temu cirkusu lahko dodam samo še eno. Bog te nesi, sveti Fritz. Tole je bilo pa preveč. Prav lepa popotnica za našega kaplana. Še dobro, da je gospod dekan odšel nazaj v faro. Se bomo lahko vsaj v miru poslovili od gospoda kaplana. Gospod kaplan, gospod Baraga, preden odidete od nas, nam še zadnjič podelite Božji blagoslov. Hitro, pokleknimo. Dragi moji, veste, da bi rad ostal med vami, to da gospod me kliče med indijance, ki še nikoli niso slišali za Jezusa. Molite zame in za uspeh mojega misijona. Tudi jaz se vas bom spominjal v molitvah. Zdaj pa naj vas vse skupaj blagoslovi in varuje vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Friderik Baraga je prišel v Ameriko. Najprej obiskal svojega novega škofa Edwarda Fenwicka. Pri njem pa ga je čakalo tudi prijetno presenečenje. Prečastiti gospod škof Fenwick. Pred vrati je gospod Baraga. Prišel je zaradi misijona med indijanci. Oh, thank God, je že prišel. Naj le vstopi. Laudetur, Jezus Kristus. Amen. Oh, Father Baraga, z veseljem sem vas pričakoval. Dobro došli v moji prostrani škofiji, ki jim primankuje dušnih pastirjev, predvsem med severnimi plemeni indijancev. Spoštovani gospod škof, vesel sem in hvaležen, ker ste me sprejeli v svojo škofijo. Z vsem srcem si želim oditi med indijance in jim oznaniti evangelij našega gospoda Jezusa Kristusa. O, da bi gospod spremljal in blagoslavljal vaše delo. Mladi ste, krepkega zdravja in sposobni. Toda, preden odidite med indijance, vam svetujem, da se naučite njihovega jezika. Mladenič, ki vam je odprl, je sin indijanskega poglavarja. Gospod Barga,
Predstavljam vam našega indijanskega bogoslovca, William Makete Binesi. On vas bo učil jezika indijancev. Kaj ne da, William? Gospod Škof, z največjim veseljem. Father Baraga, William je sin indijanskega poglavarja in prihaja iz vasi Krivo drevo, kjer boste kmalo začeli svojim misijonskim delom. Indijanski bogoslovec William in Friderik nista prav nič odlašala. Že takoj naslednji dan sta pričela z učenjem. Torej, Bog po naše rečemo kiže manito. Kiže manito. Gižik nebesa. Gižik nebesa. Veste, ko boste prišli med moje indijanske brate, vas bodo vsi klicali Mekate Wikwana Ye. Kako? Mekate Wikwana Ye? In kaj ne bi to pomenilo? Mekate Wikwana Ye pomeni črna suknja. Tako indijanci kličemo vse duhovnike zaradi njihove črne obleke. Kaj so vse vaše besede tako dolge in zapletene? Res so dolge. To, da za vas ne bo težav, ker se hitro učite. Poskusiva sedaj s pozdravom, prav? Prav. Brez tega res ne morem med indijance. Hvaljen bodi Jezus Kristus. Vekomaj. Amen. Uh-huh. To po naše rečemo Kiči Wawenda Gozi, Jezus Krist. Mige ing kagige kamik. William, kako težko se učim. Ah, ne skrbite, Father Baraga. Hitro se boste naučili našega jezika. In potem boste lahko mojem rojakom oznanjali Kristusa. Krčevali jih boste v Kristusovem imenu, a v našem domačem jeziku. In res, Friderik je še nekaj časa ostal pri škofu in se z Williamom učil jezika indijancev. Nato pa je odšel na svojo prvo misijonsko postojanko. Misionar Friderik Baraga se je odpravil med indijance v vasico Waganakizi, kar po naše pomeni krivo drevo. Indijanci so komaj čakali na prihod novega duhovnika, zato je bil črna suknja, kot so mu po indijansko rekli Mekate Wigwana Ye, nad vse slovesno sprejet. V imenu vseh rdečekožcev iz Waganakizija, jaz, Asiginak, Škorec, vas z velikim veseljem pozdravljam, Mekate Wigwana Ye. Preljubi moji, vesel sem, da ste me tako lepo sprejeli, Mece. Z vsem srcem se dajem v službo našemu Bogu in vam vsem. Skupaj bomo prepevali Bogu na čast, molili in obhajali svete maše. Ker pa še ne znam dobro govoriti vašega jezika, računam tudi na pomoč vašega dobrega asiginaka, Škorca. Mekate Wikwana Ye, jaz Škorec bom pomagal. Vsi ostali bodo tudi pomagali Mekate Wikwana Ye. Pridite z mano, pospremim vas v vaš novi dom. Škorec, bogoslovec William me je učil vašega jezika, a ga še ne znam dobro. Kaj mi boš pomagal pri učenju? Škorec pomagati, Mekate Wikwana Ye. Vse, kar bo rečeno, bom povedal po naše. Premišljeval sem tudi, da bi ustanovili šolo, da bi otroke naučili brati in pisati. Kaj ti, če človek ne zna brati, ne ve, kaj piše v Svetem pismu in se tako teže približa Bogu. Pa tudi sicer je dobro, da človek zna brati in pisati. Potem lahko sam bere, se uči in postane izobražen. Šola, to je dobro. Brati in pisati, to je dobro. Škorec bo rad pomagal. Kako sem vesel. Bogu hvala. Res, hvala, ki že manito, ker nam je poslal vas, Mekate Wikwana Ye. Indijanci zelo spoštujemo Mekate Wikwana Ye. Ko so težave, indijanec pride po nasvet. Ko gre na pot, pride po blagoslov. Prav teda je k Škorcu in misionarju Baragu prišel indijanec z imenom Pogumni Jastreb. Asiginak. Škorec, glej, nekdo hoče govoriti s tabo. To je Pogumni Jastreb. Nekaj nam ima povedati. Škorec, Pogumni Jastreb hoče govoriti z Mekate Wikwana Ye. Ste razumeli? Ne čisto. Pogumni jastreb hoče nekaj povedati. No, pogumni jastreb, govori. Mekate Wikwana Ye, jaz, pogumni jastreb, iti na Bobrov otok. Prosim blagoslov od Mekate Wikwana Ye. Rad bi, da bo kiže manito, gospod Bog z menoj. Škorec, mislim, da sem razumel. Pogumni jastreb, vsemogočni Bog, kiže manito naj te blagoslavlja
in varuje na tvoji poti. Amen. Tako je misionar Baraga začel svoje delo med indijanci. Oznanjal jim je evangelij Jezusa Kristusa, jih krščeval in učil moliti. Veliko indijancev iz krivega drevesa se je zbiralo v skromni leseni cerkvici iz Lubja, kamor so prihajali k maši in molitvi. Začela se je tudi šola. Baraga jo je v svoji borni hišici vodil s pomočjo indijanca Škorca. Indijanski otroci so se zanimanjem učili, še posebej radi pa so prepevali. When Ježiši anamito, a pegi žaweni. Kmalu so skoraj vsi prebivalci krivega drevesa postali kristjani. Zato je misionar Baraga odšel oznanjati in krščevače druge indijance. Misionarju je med indijanci v kraju velika reka in špica, kasneje pa se je naselil v kraju zaliv oziroma Wickwet, kot so mu pravili indijanci. Zgodilo se je, da je nekega dne prišel nepričakovan obisk. Kar pogumno naprej. Hvaljen Jezus Kristus. Na vekomaj amen, o, kako dolgo že nisem slišal slovenske besede. Še toliko lepše zveni, če jo izreče taka dobra duša, kot je misionar Franc Pirc. O, Bog te živi, dragi prijatelj. Tudi tebe, Friderik. V jezersko globel sem namenjen, pa sem se odločil, da te obiščem. O, kako dolgo se že nisva videla. A, to da ves ta čas sva bila povezana v molitvi. Res je, Bogu hvala. Dragi Franc, sedi za mizo. Res je, da je pri meni vse bolj ubogo, toda za popotnega misionarja se bo že kaj našlo za podzob. Sicer pa, veš, upam, da boš ostal pri meni vsaj nekaj dni. Moraš mi povedati, kako je z misijonom v krivem drevesu. Aj, tako pogrešam tamkajšnje indijance, še posebej Škorca. Veš, niso te mogli pozabiti, ko si odšel, toda potem so se počasi navadili tudi name in sedaj se že zelo dobro razumemo. Ti sploh ne veš, kako sem bil vesel, ko sem izvedel, da si za menoj prišel v krivo drevo, prav ti. Vedel sem, da te bodo indijanci vzljubili. Slišal sem celo, da so ti zaradi tvoje dobrosrčnosti dali ime Minode, kar pomeni dobro srce. Moj Friderik, vse gre samo z Božjo pomočjo. O, to pa drži. Brez Boga je vsako delo za manj. Zato si vsako jutro vzamem vsaj eno uro, veš, in v tišini molim. Res, brez molitve je naše delo brezplodno. Človek se zgara in če ga ne bi po konci držala molitev, bi vse pustil in šel. Res sem hvaležen Bogu, da nas podpira pri našem delu. In kako ti gre od rok tvoje delo tu med indijanci v zalivu? Videl sem, da ste zgradili lepo vasico. No, po vsem tem času, kar sem med indijanci, sem ugotovil, da bi se morali indijanci povezati
in naseliti skupaj. Dokler namreč indijanci živijo po svojih šotorih, raztreseni po gozdu, jih je težko civilizirati. Navaditi na delo ter snago in tudi težko začeti šolo. Pa še nekaj je. Če bodo še naprej tako živeli, jih bodo pohlepni belci pregnali kot živali v gost in jim pobrali vso zemljo. Ali pa jih bodo vse zastrupili z ognjeno vodo. To žganje res dela veliko škodo med indijanci. O, moj bog, to je res grozno. Prav zaradi vsega tega sem spoznal, da je indijance treba obvarovati pred slabimi vplivi belcev. Od ameriške vlade sem kupil precej zemlje. No in na njej smo začeli graditi svojo naselbino. Najprej smo seveda zgradili cerkvico. In komu ste jo posvetili? Iz moje globoke ljubezni do zveličarja sem se odločil, da jo bomo posvetili Jezusovemu imenu. Kmalu potem pa smo seveda začeli tudi zgradnjo hišic. No in že v prvem letu smo jih zgradili kar 20. Poleg hišice pa je vsaka indijanska družina dobila tudi kos zemlje za obdelovanje ter nekaj kmečkega orodja in opreme. To pa je moralo veliko stati. In to koliko? Veš, brez dobrotnikov ne bi zmogli. Z Dunaja še vedno prejemam darove dobrotnikov, pa tudi naši Slovenci, so zelo radodarni. Za misijone še prav posebej. Seveda pa si želijo vedeti, kaj se pri nas dogaja in jim zato stalno pošiljam pisma, v katerih sporočam, zakaj smo dobljeni denar porabili. Pišem jim, kaj delamo, včasih pa tudi, kaj se je meni posebnega zgodilo, kje na poti. Naprimer? Kaj naprimer? Kaj se ti je, na primer, takega zgodilo? Pa kaj bi ti pravil? Res, zanima me. Saj sem kaj o tvojih podvigih slišal že od drugih, ampak rad bi slišal prav od tebe. No, če že ravno vztrajaš, pa ti bom zaupal nekaj dogodkov. In misionar Baraga je začel pripovedovati zgodbo za zgodbo. Njegov prijatelj, misionar Franz Pirc, pa je odprtih ušes poslušal Baragove pripovedi o nenavadnih dogodkih. Dragi moj misionar Pirc, veš, nekoč se je zgodilo, da sem izkusil popolno nemoč in božje varstvo, ko sem se sredi najhujše zime vračal z misijonskega obiska v rudarskem naselju. Hodil sem na krpljah. O, te krple! Čudoviti zum indijancev za hojo po snegu, ampak preden se navadiš na te presnete loparje, se pošteno namučeš. Res je. Ko sem bil prvič s krpljami na snegu, sem prehodil 80 kilometrov. Spremljevalci so bili zelo potrpežljivi z mano. Saj sem bil dokaj neroden. Predvsem pa me je hoja močno izčrpala. A ne samo to. Ostri jermeni so mi do krvi ožulili gležnje. Sedaj pa hodiš, kakor pravi indijanec. Kot da bi se rodil s krplemi na nogah. Franc, še vedno je naporno. Tudi takrat je bilo, ko sem se vračal od rudarjev. No, na vse zgodaj zjutraj, veš, sem se odpravil na pot. Na celi poti pa ni bilo niti ene hiše. Niti ene hiše? Ne. Najbliže je bila oddaljena kar 50 kilometrov. Sej, tega sem bil že vajen. To razdaljo sem na krpljah brez večjih težav prehodil v enem dnevu. Toda prav tisto noč je zapadlo ogromno snega. Hoja je bila izredno naporna. Hodil sem ves dan, a je šlo počasi. Tako sem bil zvečer šele na pol poti. In daleč naokoli, praviš, ne bilo nobenega človeškega bivališča? Ne, nobenega. Bil sem čisto sam sredi globoko zasneženega gozda in noč je bila, spomnim se, strahovito mrzla, zeblo me je, predvsem pa sem bil tako izmučen, da nisem mogel več niti stati. In če bi se ustavil, bi gotovo zmrznil v snegu. Grozno. Spet sem se izročil Božjemu varstvu in s krajnimi močmi sem nadaljeval pot. Na krpljah sem bil brez prestanka celih 24 ur, brez počitka, brez hrane. Pojedel sem samo kos pogače. In kako se je potem končala ta mukotrpna pot? Šele proti jutru sem prišel do prve hiše. Vsi so bili začudeni, da mi je sploh uspelo. Jaz pa sem bil Bogu neizmerno hvaležen, da me je spet kot že tolikokrat čudovito obvaroval.
Gospod te res spremlja na tvojih poteh. Kaj bi te tudi ne? Sam sem pred časom bral o tebi v časopisu New York Observer. A misliš tisto? Ja, tisto, ko so napisali, da imam že več kot 60 let. Pravzaprav pa jih imam 51. 18-letno misionarjenje, predvsem pa težavna zimska potovanja so me že tako izčrpala, da mnogi mislijo, da sem star 60 let. No, pa mi je vseeno za to. Samo, da je vse v Božjo čast in slavo. Pa drži vse tisto, kar so napisali? Kaj, če drži? Tisto, da si prejšnjo zimo z misijonov zalivu na krpljah potoval čez neobljudene pokrajine skoraj 100 km daleč, in sicer samo zato, da bi krstil otroka, o katerem si slišal, da bo verjetno umrl. Kar so napisali, drži. Res pa je, da sem tam imel tudi drugo misijonsko delo. Vendar, dragi moj Franc, oba dobro veva, da bi ti ali jaz, pa tudi vsak drug misionar rad šel, ne le 100 km daleč, ampak tudi 1000 km. Samo zato, da bi eni sami neumrljivi, neskončno dragoceni duši svetim krstom pomagal k večnemu zveličanju. Friderik, prav imaš. Zato smo tukaj. Zato smo postali misionarji. In samo s tem med Indijanci resnično znanjamo Božjo ljubezen, če to tudi tako živimo. Misionar Baraga je nadaljeval s pripovedovanjem. Spomnil se je dogodka, ko se je skupaj z indijanskim spremljevalcem ni vagonom vračal z misijonskega obiska v jezerski globeli. Pot domov v zaliv je bila dolga in naporna. Mekate vikvana je? Kaj je nevagon? Pot po zemlji je dolga. Pot po ledu kratka. Mi dva pojdiva po ledu. Kaj ni že nevarno, da bi bil kje led počen? Led trd. Nevarni so valovi. Valovi lomijo led. Danes je lepo vreme. Prav, pa si skrajšajva pot in jo mahniva čez zaledenelo jezero. Tako sta nekaj časa prav dobro hodila po ledu. Naenkrat pa je pričel pihati močan veter in gnal valove, ki so začeli lomiti led. Mekate vikvana je! Valovi! Led se lomi! Groza! Ostala sva na ogromni ledeni plošči. Ujeta! Midva bova umrla! Ne bova umrla. Z nama je Bog, Kižemanito in naj varuje. Zdaj naj lahko reši samo Kižemanito. Velika ledena plošča se lomi! Veter ploščo nosi stran od zemlje! Groza! Bilo je res strašno. Veter je začel gnati ploščo, na kateri sta bila ujeta popotnika vse bolj stran od kopnega. Razburkani valovi pa so začeli površino lomiti na vedno manjše kose. Nevagon je bil na smrt prestrašen in je pričakoval gotovo smrt. Friderik pa je bil miren, saj je zaupal v Božje varstvo. Začel je moliti. Tedaj se je spomnil pesmi Jezus, ki si sin. In kar naenkrat ga je prešinil ta znani napev, ki ga je prepeval škorec v krivem drevesu. V tistem se je zgodil čudež. Mekate vikvana je! Proti zemlji greva! Vidiš,
Bog je poskrbel za naju, veter se je obrnil in ledeno ploščo z nama vred žene proti obali. Poglej, pristala bova prav tam, kamor sva bila namenjena. Kako je naš Bog dober. Bog je zares varoval svojega misionarja Baraga. Zgodilo se je, da se je z indijancem Vizonom odpravljal v čolnu proti severu ogromnega gornega jezera. K njima je prišel indijanski poglavar, veliki bivol. Hau, Vizon. Hau, veliki bivol. Vizon, dolga pot, nevarna. Tvoj čiman, premajhen. Veliki bivol, moj čiman je majhen. Toda Vizon obvlada svoj čiman. Kaj je? Kaj se dogaja? Veliki bivol pravi, da je moj kanu premajhen. Res, 200 kilometrov, dolga pot po vodi, čiman, majhen. Veliki bivol, vem, da te skrbi za naju. Kanu je res morda bolj majhen za tako veliko jezero, toda jaz zelo zaupam Vizonu, ker vem, da je on eden tistih, ki najbolje poznajo gornje jezero. Vizon dober, Vizon zelo dober, voda ne bo dobra. Vreme slabo. Ja, kako bo vreme slabo? Saj vidiš, da sije čudovito sonce. Kmalu drugače. Ne bo več sonca. Takrat prideva na cilj. Veliki bivol se boji za Mekate, Wikwanaje in Vizona. Ne skrbi, veliki bivol. Saj naju bo gospod spremljal na poti. Ti pa kaj izmoli za naju. Za srečno pot. Kiže manito, naj pelje vajn čiman. Hau. Baraga in Vizon sta torej odplula v majhnem kanuju iz brezovega lubja po prostrani gladini gornega jezera. Dan je bil čudovit. Drugi dan, ko ste bila nekje na pol poti, pa se je začelo. Mekate, Wikwanaje. Kaj je, Vizon? Oblaki, veter. To ni dobro. Kaj se bo spremenilo vreme? Hitro. Slabo vreme bo. Veliki bivol je imel prav. In res, kar naenkrat se je spremenilo vreme. Pihati je začel vzhodni veter, ki je prignal črne oblake. Ulil se je močan dež, zaradi močnega vetra pa so nastajali vse večji valovi. Vihar, konec bo, utonila bova. Ne, ne bova utonila, gospod Bog, ki že manito je znam. Ne, ne, čimam premajhen, ne bo zdržal. Res je kanu majhen. In ga premetava kot orehovo lupino, ampak ne pozabi. Mekate, Wikwanaje ne bo utonil, ker bi potem bilo indijansko ljudstvo nesrečno. Ne moreva mirno pristati. Razbila se bova na skala. Umrla. Kam naj krmarim? Kar naravnost in naprej. Čovn je nosilo vse bliže proti skalam in nikjer ni bilo videti varnega pristana. Baraga se je ulegel in začel moliti. Tedaj pa je močen val pljusknil kanu v majhen miren zaliv, v katerega se je izlivala rečica. Čudež, čudež, kiže manito, hvala. Gospod naju je rešil. Vizon. Kristjan se mora samo trdno prijeti Jezusovega križa in je rešen. Vizon, dajva v zahvalo za najino čudežno rešitev postaviti gospodu na čast velik križ kot znamenje našega odrešenja. Nekate, Wikwanaje, rečica, kateri sva pristala, nima imena. Še ni bila krščena. Gospod jo je pravkar krstil z najino čudežno rešitvijo. Zato jo poimenujva Čibačatigo Zibi, križna reka. Ja, Čibačatigo Zibi. V zahvalo za čudežno rešitev sta postavila lesen 3-metrski križ ob križni reki. Toda Bog ni samo čudežno varoval svojega misionarja, ampak je po njem tudi čudežno deloval. Nekoč je tako k Baragu pritekla skupina indijancev, med katerimi je bila mlada indijanska mamica z umirajočo deklico v naročju. Mekate, Wikwanaje! Mekate, Wikwanaje! Kaj je? Kaj se je zgodilo? Mekate, Wikwanaje, pomoč! Mekate, Wikwanaje, moj dojenček, moja deklica, ne diha več. Naj Mekate, Wikwanaje, prime deklico v naročje. Mekate, Wikwanaje, to je moja
deklica, umrla bo. Naj kižema ni to pomaga. Nesrečna mamica je deklico predala v misionarjeve roke. Baraga je zaprepaden obstal z deklico v naročju. Okoli njega so bili prestrašeni indijanci. Pred njim je vsa v solzah klečala žalostna indijanska mamica. On pa je v rokah držal njeno majhno deklico, ki se je dušila in hlastala za zrakom. Vse bi naredil samo, da bi lahko rešil umirajoče dete. Šel bi peš na krpljah, tudi 1000 kilometrov, samo da bi se Bog usmilil mamice in otroka. Začel je prav potiho moliti. Marija, ti si naša mati in pomočnica v stiskah. Prosim te, usmili se te indijanske mamice in njenega otroka in prosi zanj pri svojem sinu Jezusu. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Ne jokaj, mala deklica. Naša mati Marija prosi zate pri našem Bogu, naj te varuje njegov blagoslov v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Glej, Bog je ozdravil tvojo deklico. Zdaj spi. Vzem jo v naročje. Mekate vikvana je hvala. Ne meni. Bogu hvala, Bog, ki že manito je naredil ta čudež. Deklica je zdrava. Hvala, ki že manito. Misionar Baraga je zaključil svoje pripovedovanje in njegov prijatelj Franc Pirc se ni mogel načuditi. Bože, roka bdi nad tabo, Friderik. Indijanci te imajo radi. Samo poglej, kako pobožno hodijo k maši in k molitvam. Cerkev je vedno polna. Ogromno indijancev si že krstil, pa ne samo njih, tudi bele priseljence. In kako jim pridigaš? Po angleško, francosko in nemško, potem pa še po čipvejsko za indijance. Ja, in če pride v goste kakšen rojak, mu popridigam tudi po slovensko, kot sem tebi. Ti se kar hece, jaz pa mislim zelo resno. Občudujem te. Vse, kar dobiš, ves denar dobrotnikov daš za svoje indijance, sam pa vedno živiš v revščini, skromno oblečen, ob eni in isti hrani, ob tem krompirju. No, če pa imam rad krompir. Ja, vidim te, preveč si duhoven, da bi mogel delati kaj drugega kot to, kar pelje naravnost proti nebesom. Občudujem te. Vidiš, jaz pa imam še preveč posvetne nazore in se še zmeraj trudim, da bi indijance naučil kmetovati. In prav je tako, Franc. Najprej moramo človeku pomagati. Sej dobro veš, kako piše v svetem pismu. Lačen sem bil in ste mi dali jesti. Žejen sem bil in ste mi dali piti. Tako je. In ko sva že ravno pri tem, hvala ti, da sem je tako lepo sprejel. Tako sem vesel, da sva se spet srečala in se prav prijateljsko pogovorila. Dragi moj misionar Franc Pirc, ne veš, kako si mi razveselil svojim obiskom. Veš, koliko časa že nisem slišal slovenske besede. In verjetno tudi slovenske pesmi. Naj ti ob slovesu zapojem eno o misijonskem delu, ki sem jo sam sestavil. Že sem svoje indijance, tam deželi Michigan. Kličejo jih od avance, dobro trdi v virskem stan. Bivališča njih so borna, v ljubje šotorje vode. Koža v spanju je vodeja, riba zvir jim je zaje. Coprnija mali kvanje je pri njih navadi blo. Svide vire v znanje vanja, slišalo ni prejuho. Zdaj pa vendar so pripravni poslušati Božji glas. Svetim navukom so vdani, in poznajo srečni čas. Na okroglem lepem hribu cerkev je in turnič bil, ki
Ker ob mojem je prihodu še poganski buben pel. Večji del že molit znajo, v cirkvi prav lepo bojo. Gorka srca kviri majo in živijo prav lepo. Ameriški škofje so prosili papeža, naj ustanovi novo škofijo ob Gornjem jezeru. Papež je njihovi prošnji ustregel. Za novega škofa pa je izbral nikogar drugega kot velikega misionarja Friderika Baraga. Ko je bil posvečen v škofa, se je v stolnici v kraju Cincinnati zbrala velika množica. Baraga za indijance ni bil več navadna črna suknja, Mekate Wigwanaye, ampak so ga začeli klicati Kiči Mekate Wigwanaye, kar bi pomenilo velika črna suknja, kot so pač indijanci imenovali škofa. Po stolnici je stopala dolga procesija duhovnikov in škofov, med njimi tudi skorajšnji škof Friderik Baraga. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. My dearly beloved brothers and sisters, predragi bratje in sestre, danes se vas je zbrala velika množica v naši stolnici v Cincinnatiju. Prišli ste od vseh koncev, celo nekaj indijanskih bratov in sester z Gornjega jezera vidim med vami. Zbrali smo se namreč, da bomo prisostvovali veliki slovesnosti. Našega velikega misionarja med indijanci na severu bomo namreč posvetili v škofa. Dragi bratje indijanci, od danes naprej boste imeli svojega škofa. Ne boste ga več klicali Mekate Wigwanaye. Od danes naprej bo postal vaš škof, po vaše Kiči Mekate Wigwanaye. Po tako prijaznem nagovoru nad škofa Parcela se je začela posvetitev. Pristopil je duhovnik in nagovoril nad škofa. Prečastiti oče, nad škof John Parcel. Cerkev želi, da posvetite duhovnika Friderika Ireneja Baraga za breme škofovstva. Imate papeževo pismo? Imamo. Preberite ga. Častiti brat, pozdrav in apostolski blagoslov. Čeprav nimamo primernih zaslug, nam je iz višave bila zaupana apostolska služba, da po Božjem sklepu koristno predsedujemo vodenju vseh cerkva. Naše oči so se obrnile k tebi, Friderik Irenej Baraga, ki z vso pohvalo opravlja službo misionarja med indijanci in belci v severnih pokrajinah Združenih držav Amerike. Zato te po posvetu z brati svojo apostolsko oblastjo postavljamo za škofa in pastirja med indijanci in belimi priseljenci. Napisano v Rimu pri svetem Petru 15. januarja 1853. Podpisan papež Pi IX. Tik pred posvečenjem naj še jaz kot nadškof spregovorim našemu Frideriku Baragu. Dragi naš misionar, 22 let že deluješ na ameriških tleh med indijanci iz rodu Otavanov in Očipvejcev. Vsemogočni Bog te je sedaj izbral za njihovega pastirja. Vselej si živel v revščini, ker si vse, kar si dobil, razdal med indijance, in tako boš tudi kot škof ostal siromašen pastir. Verjamem, da si prav zato izbral za svoje škofovsko geslo svetopisemski stavek Unum est necessarium. Eno je potrebno. Res, dragi moj Friderik, le eno je potrebno. In to je globoka predanost Bogu v molitvi in dobrih delih. Bog daj, da bi to živel vse do konca svojega življenja. Amen. Po starem običaju svetih očetov je določeno, da je treba tistega, ki naj bo posvečen za škofa, v pričo ljudstva vprašati, ali ima trdno voljo ohranjati vero in opravljati svojo službo. Predragi brat Friderik Baraga,
ali hoče z milostjo svetega duha škofovsko službo opravljati do smrti? Hočem. Ali hoče zvesto in neprenehoma oznanjati Kristusov evangelij? Hočem. Ali hočeš graditi Kristusovo cerkev, njegovo telo, in ostati v njeni edinosti skupaj z vsemi škofi pod vodstvom papeža, naslednika apostola Petra? Hočem. Sedaj bo gospod nadškof Purcell sveti moljem mazilju Friderika Baraga za škofa. Zato vsi pokleknimo in obred spremljajmo z globoko molitvijo. Friderik Baraga, Bog te je napravil deležnega Kristusovega velikega duhovništva. Naj izlije nate olje duhovnega maziljenja in te obilno blagoslovi. Amen. Sedaj bo gospod nadškof novoposvečenemu škofu podelil znamenje škofovske službe. Sprejmi mitro, škofovsko kapo, in prstan, ki sta pečat zvestobe. Sprejmi palico, znamenje pastirske službe, in skrbi za celotno čredo, v kateri te je sveti duh postavil, da kot škof vodiš Božjo cerkev. Amen. Tudi kot škof, ki či mekate v Iguanaje, je Friderik Baraga ostal skromen, ponižen in reven. Se je ves denar razdal med revne indijance ali med svoje revne duhovnike, ki jih je kot škof redno obiskoval. Tako je nekoč obiskal pridnega in zagretega misionarja Janeza Čebulja, ki je prav zaradi Baragovega zgleda prišel misionarit med indijance. Bog daj, dober večer! Kaj je to skromno bivališče dom našega veselega misionarja Janeza Čebulja? Hvaljen Jezus Kristus, gospod škof! Kakšno lepo presenečenje ste mi pripravili s svojim obiskom. O, pozdravljen, Janez. Vesel sem, da vas spet vidim. Toliko dobrega slišim o vas. In prišel sem, da slišim na lastna ušesa. Vidim, da živite v neizmerni revščini. Veste, če je moj škof reven kot cerkvena miš, bom jaz še toliko prej. Pa saj ni hudega. Vam povem, tako kosilce si pripravim, da mu ni enakega. Čaj s prepečencem. No, včasih mi kak indijanec prinese tudi kakšno ribo. Drva pa so prav poceni. Vzamem sekiro in se z njo malo zasučeva, pa pade drevesce in v pol ure se pokaže dim iz moje lesene cerkvice. Veselje pa si vedno priigram s kitaro. O, to me pa res veseli, da ste tako zadovoljni. Misionar mora biti veselega srca. Lepo vejte vsem, da pod soncem ni srečnejšega človeka, kot je med indijanci Čebuljev Janez. In to vaše veselje, dragi moj Čebulj, me je prevzelo že v prvem srečanju, ko ste me obiskali na škofiji. Tega ne bom nikdar pozabil. Stal sem pred malo večjo leseno bajto in mimo idoči so mi rekli, da je to škofija. Še bolj kot ta revščina pa me pretreslo, ko ste me prihodni dan pospremili na parnik. In vi niste hoteli, da bi vam pomagal nesti prtljago. Ja, kje ste pa že videli, da bi škof svojemu duhovniku nosil kovčke? Pa saj bi vam jih ne pustil, ko bi mi vi tega ne ukazali. In potem sem prav s temi kovčki padel v gosto blatno brozgo. Še zdaj imam to pred očmi. Bilo je ogromno snega in blata. Tako ste si mi zasmilili v tisti brozgi in komaj sem vas sploh izvlekel iz nje. Tako sta škof Baraga in misionar Čebulj dolgo v noč obujala spomine. Zmenila sta se tudi, da si bosta pustila brado rasti, ker se z britjem izgubi preveč časa in škof Baraga je obljubil, da bo na prihodnjem zboru severnoameriških škofov sprožil tudi vprašanje glede brade. Potem sta se odpravila spat. Tedaj pa so nastopile težave, se je misionar Čebulj imel eno samo posteljo. Gospod škof,
Žal imam samo eno posteljo, a mi bo veliko čast, da vam bo nocoj služila za ležišče. O, ne. Jaz bom spal na tleh. Vi, da boste spali na tleh? To pa že ne! Seveda bom spal na tleh. Vas je treba varovati, ker ste še mladi. Jaz pa sem že star. Nikakor! Vi ste moj gost, predvsem pa ste moj škof in ne bom dopustil, da bi vi spali na tleh. Prav. Če ne gre zlepa, bo šlo pa takole. Ker sem vaš škof, vam pod pokorščino ukazujem, da boste nocoj spali v svoji postelji. Jaz pa bom spal poleg vas, na tleh. Tako je prisrčno ukazal škof Baraga in misionar Janez Čebulj je tisto noč po ukazu svojega škofa prespal v svoji postelji. 16 let je škof Baraga vodil svojo borno škofijo. Naporno breme škofovske službe in starostne bolezni, predvsem pa možganska kap, so škofa Baraga popolnoma izčrpale. Zaradi svoje dobrote je bil zelo priljubljen pri ljudeh. Zato jih je žalostna novica še toliko bolj potrla. Kot blisk se je razširila med ljudmi. Gospe Johnson je prijokala mlada indijanka. Gospa Johnson, naš kiči Mekate Wikwanaye je šel. Kam je šel? V Gižik. Kam? V Gižik, v nebesa. Saj je bil res že hudo bolan. In je bilo to pričakovati. Kdaj pa je častiti škof Baraga umrl? To noč. Nikar ne jokaj. Zdaj je že pri kiže Manitu, saj je bil res svet mož. Škof Baraga je zaspal v gospodu 19. januarja 1868. Toda, ker je bila zelo huda zima, se mnogi ne bi mogli takoj še zadnjič posloviti od svojega velikega škofa. 12 dni kasneje, 31. januarja, se je v stolnici v kraju Market zbrala velika množica indijancev in belcev, da bi se poslovili od svojega plemenitega pastirja. Rajnemu škofu v spomin je spregovoril njegov namestnik in prijatelj Edward Jacker. V kraju slap Svete Marije in tukaj v Marketu je škof opravljal svojo pastirsko službo celih 16 let. Pred dvema letoma ga je zadela možganska kap, zato ni mogel več veliko delati, ampak je večinoma sedel na svojem stolu in molil za vse nas. Ko je bil škof Baraga še mlad misionar, si je privzel navado, ki jo je obdržal vse do svoje smrti. Vsak dan je vsaj eno uro posvetil premišljevalni molitvi. Tako se ga lahko zjutraj videl na kolenih, ogrnjenega v svoj plašč. Pa naj je to bilo globoko v temnem pragozdu, bodi si na bregu jezera, vsega razburkanega od divjega neurja, bodi si v njegovi preprosti sobici, bodi si v kakem oddaljenem kotu prenatrpanega in neudobnega gostišča. Ko ga je Bog pred 35 leti rešil pred pijanimi indijanci, se je za obljubo odpovedal pitju alkohola, ko pa je postal škof, se je odpovedal tudi mesu, ki ga potem ni jedel 16 let. Najbolj pa nam vsem ostaja v spominu njegovo neutrudno delo med indijanci in tudi belimi priseljenci. Vsemogočni gospod ga je sedaj poklical k sebi, naj mu bogato povrne za vse dobro, ki ga je med nami storil. Amen. Kiči Mekate Wikwanaye, škof Frideriki Renej Baraga, je odšel k nebeškemu očetu. Kmalu po njegovi smrti so se verni indijanci in tudi drugi verniki začeli nanj obračati z molitvijo in priprošnjo. Zgodilo se je veliko uslišanj in čudežev. Zato so v Rimu začeli postopek, s katerim bi tega velikega misionarja razglasili za svetnika. Proces še ni končan, a upamo, da škof Friderik Baraga, Kiči Mekate Wikwanaye, v nebesih prosi za nas. Baraga!
iska poti do ljudi. Dobri pastir se najde njih veseli, za svoje ovce da življenje. Se najde njih veseli.